Giulia, evo, en danes pa en čist spontan video. Imam namreč tako prijetno vzdušje, sem v kuhni in je že večerna ura in zdaj se bom lotila priprave v zimnice, ker mi je ostal malo zelenjave. In je pač zdaj fajn trenutek, ker so viški, da pripravim malo zalog za čase suhih krav, ali kako že pravijo ekonomisti. Te trenutki v kuhni so v bistvu za marsikoga verjeten, saj tako kukaj mi pravite, taki malo ne bodi ga treba mučni. No, evo, danes pa sem vam hotela pokazati, kako si v bistvu jaz naredim to delo bolj prijetno. In sicer v zadju slište sproščujoča. Zakaj? Zato, ker v zadju ob muziki tečejo tudi take pozitivne afirmacije. Evo, in tako se dela reprogramiranje naših prepričanj, da si pač vrtimo prepričanja, ki jih želimo imeti in na ta način prepišemo to, kar nočemo. Se bom kar lotila dela. Aha, kaj bom delala? Naredila bom ajvar oziroma neko zadevo iz paprike, glede na to, da imam ogromen paprik. Pa naredila bom tak zelenjavni čatnik, ker mi je zadnjič mami rekla, ki ga je delala, da je tudi ona naredila, no in mi je v bistvu dala idejo, ker sem se že spraševala, kako bučke, melancane pa podobne zadeve shraniti. To bo za danes, no. Potem mi bom pa še sok od lubenice stisnila, je že majčkan taka postana, stara, ampak sok je pa super. Tako da, tok, evo, pa se bom kar lotila. No, najprej narežemo papriko. Jaz sem jo imela približno 3 kile in se lotam priprave ajvarja. Narežem na take kose, da pač tako, da lahko tale mešalc razbije na manjše. Ta mikser jih ne zmelje čisto do tekočega smutja, ampak v bistvu so še tako manjši deli. Na dno dam nekaj olivnega olja za okus, pa zato, da se naprime. Je pa to recept, ni čisto prav makedonski ajvar, zatega, ker če bi pač hotel delati makedonskega, bi mogel paprike prej spešti v pečici, jih olupati, pa potem zmleta. Je pa to moja bolj preprosta različica. Potem pa to papriko samo začimo z... Pač jaz sem dala še malo rdeče paprike v prahu zaradi barve, ker so bile moje rumene, ampak sem pač delala s tem, kar sem imela. Dodamo še čebulo, česen, nekaj soli, malo gorčice lahko tudi po želji, pa prilijemo nekaj vode. Vmes dober meš premešamo, zato da se nam ne bi prijemali na dno. In pustimo, da vre približno nekaj minut oziroma recimo kakšne pol urce. Saj sami vidimo tudi potem, koliko vode nam vmes izpareva. V drugem loncu pa sem se lotila priprave tacga čatnija oziroma take omake in sem dala noter nekaj paradižnika, približno 2 do 3 kile sem ga imela, neki paprik, bučko, začimbe, zalila z vodo in pač vse popražila na ognju. Na to pa pač mešamo in pazimo, da se nam ne prime, pa spremljamo, kakšno je stanje glede vode. Koliko vode mora še izpareti, da dobimo želeno količino. Na to pa pač pustimo. Vse sestavine, lahko bi jih tudi nasekljali ročno, pa jih potem ali pa naribali recimo, ampak jaz imam pač rada stvari, ki mi vzamejo čim manj časa, ker imam pač en kup drugih stvari, tako da imam potem čas še za druge stvari in si pač v kuhni probam čim bolj poenostavljati. Evo,
lubenični sok po 100 letih. Nisem ga delala že ful časa, tako da... Gremo, akcija. Evo, takole zgleda, ko se kuha, se že lepo gosti in se lepo ukuhava. Tole pa še paprikin namaz oziroma ajvar. Tudi lepo diši. Na vmes, ko pa čakamo, pa bom pripravila še lubenični sok, da se malo osvežim. Pa še hibiskusov čaj, hibiskus, ki ga tudi v tem poletju sem se čisto navdušila in sem ga res v bistvu skoraj vsak dan pripravila. Evo, lubenični sok pa hibiskusov čaj lahko pijemo ločeno ali pa zmešamo pol-pol ali pa pač poljubno razmerje in je res zelo, zelo, zelo osvežilno. Tako da, še ideja za poletni napitek. No, in ko si v kuhni, postaneš dostkrat lačen, tako da si pripravim še en prigrizek iz gozdnih sadežev, ki jih je tudi zdaj zelo v izobilju, pa malo medu pa skute. Vlaganje uspešno za mano. Tako da, projekt vlaganje uspešen. Moram priznati, da sem se kar malo štela, sem mislila, da bo zadeva tako bolj hiter stekla, ampak sem imela vmes malo zapletov, tako da ja, je že ful ura in evo, sem ponosna in ful je dober občutek, ko narediš nekaj tacga. Tako da evo, zdaj grem pa na malico in potem spat. Čau! Oba recepta, ajvar pa zelenjavno bučni čatni, pa najdete na portalu ekologičen.si, tako da skočite tja in si ga lahko pogledate oziroma shranite.